občini Semič so se konec minulega tedna vrnili v čas Kočevarjev. V tamkajšnjem kulturnem centru so slovesno odprli tretje dneve kočevarske kulture. Slovesno so z ubranim petjem kočevarskih pesmi popestrili tudi člani zasedbe Kantate Domino. V sklopu prireditve pa so odprli tudi pregledno razstavo v preddverju kulturnega centra, ki priča o nekdanjem jezikovnem otoku na Kočevskem. Nastala je kot rezultat raziskovanja že pred leti, lahko rečem zdaj že pred desetletji. In danes naj uvodoma rečem to, da si pred četrt stoletja, ko je bila prvič postavljena razstava v Kočevski, ko je širši slovenski javnosti pokazala, da to ni samo dežela medvedov, in da ni neka odmaknjena pokrajina tam nekje na jugu Slovenije, da si nisem mogel misliti, da bom kdaj doživel, da bodo obstajali in da se bodo organizirali in tako lepo pripravili dnevi kočevarske kulturne dediščine. Kajti kulturna dediščina, ko je ta razstava prikazuje, je nekoč bila in jo danes žal ni več. Vzroki so različni, od ekonomskega izseljevanja, do nenadne izselitve celotnega prebivalstva med drugo svetovno vojno, do vojnega pustošenja, do neustrezne naseljevalne, kadrovske, gospodarske, kulturne politike po vojni in tudi do načrtnega rušenja iz nacionalnih ideoloških razlogov. Vse to prikazuje razstava. Razstava prikazuje 600 let zgodovine tega nekdanjega nemškega jezikovnega otoka, teh nemških prebivalcev, ki so kot neki endemit živeli tukaj sredi Slovencev, se z njimi pogovarjali, živeli, ljubili, delali z njimi skupaj, pa jih je pač zgodovina potem odpeljala na neko obrobje in danes lahko samo z proučevanjem njihove kulturne dediščine ponazorimo, kakšna je bila, kajti njihova kulturna dediščina se moramo zavedati, da je na našem slovenskem prostoru tudi naša slovenska kulturna dediščina. Zato je potrebno, da jo preučujemo in z razstavami, knjigami, predavanji, društvi, z odnosom do mlajših generacij tudi ohranjamo in prikazujemo. Pravi avtor razstave Mitja Ferenc, ki je poglobljeno raziskoval kulturno dediščino Kočevarjev, ki so več kot 600 let živeli na 800 kvadratnih kilometrov velikem območju današnjih občin Kočevje, Semič in Dolenjske Toplice. Sam sem z 12, mislim, da knjigami, ki sem jih sama ali pa s kolegi napisal, z zgodovino vseh 176 vasi, z pokopališči, z cerkvami, z zgodovino celotnih območij, poskušal dati en kamenček in spodbuditi mlajše, tudi svoje študente na fakulteti, da raziskujejo še naprej, da raziskujejo podrobnosti v vaseh, v okoljih, predvsem pa nekaj, kar bi si želel in kar pa morda še ni. Jezik kočevarski bo počasi izginil, ampak nazadnje bo izginil prav tukaj, v Črnomošniški dolini, kjer je še največ prebivalcev, ki se je ohranilo med drugo svetovno vojno in ohranjalo svoj jezik vse do danes. Ta jezik so ljudje pred 600 leti pripeljali za seboj iz Tirolske, iz Koroške in se tukaj seveda ohranila kot neka srednjeveška jezikovno narečje, kajti ni živelo, ni za svojim nemškim matičnim narodom. Zato je taka posebnost, da je bil potreben celo kočevarsko-nemški slovar, da so se med seboj razumeli. Neka posebna zanimivost. In to je res ena taka značilnost in posebna kulturna vrednota, ki jo moramo spoštovati, ohranjati. Mi, ki smo zrasli dvojezično, razumemo, kakšno bogatstvo smo dobili s to doto. Vendar danes zelo malo ljudi še govori kočevarščino, pravi Črne. Zato si v zvezi kočevarskih organizacij z izvedbo jezikovnih tečajev prizadevajo ohraniti ta arhaični jezik, ki tone v pozabo. A ne le jezik, tudi vso drugo zgubljeno kulturno dediščino kočevskih Nemcev želijo obuditi in iztrgati pozabi.
Pred 4 leti so ustanovili tudi kočevarsko folklorno skupino.